Fritaja. I bom narisal risbico in napisal pismo. Kakšne mame? Ne, da sploh je tle. Sem rekel, da imam rože, da imam nekaj bolj pametnega. Ja, kako si ti prišel? In kaj je? Ne, ne. In kot so šarjo se, kak so ne bi tako, da ne bi to gor dal slučajno. Da ne bi. Zato je naštimo. Kaj ti te sparkamo poslika? Glede na to, da je danes materinski dan, vse najboljše vsem mamicam za tale vaš dan. Imamo vas radi. Če sem jaz tega malce nesu pit, ker v en tako počeval, da? Ja, ten, no, to... Se si ne bo kak? Vedno so šla? A si videl fetla, a? Koga ga je nažgal? Je, koga ga je nažgal, če se je mogel 20 pelet. Ja, 20, to za Radunga safety carja. Drugač pa... Drugač bi pa mogel, drugač bi mogel pušil 5 sekunde, ali pa 20. Ej, zadej bi mogel imeti Ferrarijevo majico pa jopo, ne pa Mercedesov. Ja ne, jaz kad sem gledal, pa gledam, pa vidim, ok, safety car, Fetel je šel kasneje v bokse. Fetel je bil 20 sekund, ne, školiko je bil? Je zadi, ja. 20 sekund je bil zadi. Za Hamiltonom, pa je bil pa safety car, pa vidim, ješ pa ful naprej, ne? Pa čist prav, se hvala. Ne, se je dobro pelav. Tudi v dirke, ne? Se lani isto zmago tle. Se je bil tudi hitro, pa je tudi hitro, ne bo. Pušijo. Bil je pa pušijo, ne? Dve gume za frkan v dveh krogih, pa oba avto iz ekipe odstopta. Slabi, so mi perfektni. Ja, pet. Kjer je bil četrt, pide? Četrt, pet. Danes se je pa tudi začela Formula 1. Za prvo dirko moram reči, da je bila kar zanimiva, meni je bila všeč. Pa še Vettel je zmagal. Sicer pa Red Bullu žal niso uspeli prijeti na stopničke, ampak še vse en. Super dirka. Se želati nam vjelo ful, jaz sem tukrati špilal. Bravo. Pokavamo z lejšto bazo. Padlo mi je vprašanje. A zmagal? Zmagal. 37. Vse, kaj ja to pide z izkusi, da? Daš 5. Ja, kilo. Kilo imajo. Spri, Teja. Teja. Spri mi. Hvala. Sam najboljši del pomladi, kar se mene tiče, je pa to, kar se ura zamena. Ne. Ura je pol osmih. Pa še zmeraj dan. Ne pa tista turobnost, ob šestih že noč. Pa res nizem kamor. Tako da bomo zdaj imeli malo daljše dneve, pa še toplo vreme se bo zdaj začel, tako da... Super. Teja, kaj delaš? Mini make-up. Tam sem si laj. Teja, pa ti to obvladaš? Hvala. Pa je še en vikend šel okoli in tudi ta je švignu, takole mem, mater, pa kada bi včer šele petek, tako da jutro pa pol novim zmagam naproti, za danes je pa tudi to, tako da lepo se mejte, pa se vidimo jutro. Čau!